Poslušate 28-urni dobrodelni maraton Radia 1 in DM, z nami pa nekdo, ki je večkrat v stiku z nekom, ki ne bi delal non-stop dan in noč. Obiskal nas je župnik Martin Golob. Hvala za obisk, dober dan. Hvala za povabilo, dober dan tudi vam. Sprašujete se, zakaj ste tukaj noter, pa zakaj imate slušalko v roki. Namreč zaradi teh ukrepov, ki so, je to zdaj naša telefonska govorilnica. Ja, date gor. Pogovor je 2 evra na minuto. Okay. Ranko nam je še zmer dolžen 10 evrov. Letos so nam prepovedali početi ogromno enih stvari. Se to pozna pri spovedih? Ja, seveda. Posod se pozna. Posod se. A si kakšne slišal letos, ki jih do zdaj še nisi? Slišal kaj? Grehe. Ja, grehe. Ja, pri spovedi. Veliko manj kot običajno. Veliko manj kot običajno. Ja, kakšne pa tudi, no, ampak bolj mehne. No, ampak recimo eno pač hipotetično vprašanje bom rekla. Ne, jaz bom, recimo, ne. Če bi jaz prišla k tebi na spoved, pa bi rekla, pač včeraj sem kršila policijsko uro, ne, ko sem šla po 9 k enemu pač prijatelju, ne, izven gospodinjstva, seveda, pa ne sem to, ne, jaz sem šla, pa tudi pri njemu sva bila, brez zaščite, mislim, brez maske sva bila, ne. Kako kazen bi za to dobila, oziroma pokoro? Je najprej bi vprašal, kako si ste imela? Je dober, jaz sem vam bolj kaj nevedno dober. Ja, pa malo bi spregledal, no, mislim, ja. Mislim, da je boljši, dober je, v redu. On rekel, v redu, no, bomo malo zamežali. Okej. Marjan. Če zamižiš, se ne zgodi. V resnici sem dobra oseba. Kako? Sicer ne vem, če v Bog zamižu, ampak jaz pa lahko. Ti bi pa. Edno. Naprej, Denis, naprej. Čakaj, mižino. Ja, to sem hotel reči, sam da je šel v grosuple že mižine ene stvari. Ok, Martin, leto 2020, počas za nami. A bi rekel, da moramo letos pomagati še bolj in da je treba pomagati še večjim ljudem? Ja. Jaz mislim, da bi mogli biti še bolj, da nas pravzaprav ta epidemija uči, da bi mogli biti še nekaj bolj solidarni drug do drugega. Ne nazadnje, jaz mislim, da tole omejevanje stikov povzroča pogrešanje stikov in če hrepenimo drug po drugem, iščemo načine, da se drug drugemu približamo. In tudi takele zadeve so recimo priložnost, da se lahko nekomu na nek poseben način približaš ali pa mu polepšaš ali pa ga malo dvigneš, spodbudiš, pokažeš, da ni kar konc sveta. Ja, to ste pokazali tudi za Miklavža, ko so otroci hodili in so dobivali od Miklavža darila kar v avtomobil, ko ste prišli na testiranje. Ali pa v McDonald's. Ja, mi smo, Miklavž nas je obiskal, mi smo drive-in Miklavža, mimo župnišča so se starši z otroki vozili in Miklavž je dajal vrečke za otroke. Darila so bila lepa in Miklavžu so tudi pomagali dobri ljudje in mislim, da je bil zelo lep dogodek. Miklavž se je kar lepo potrudil, 4 ure je bil na voljo pred vhodom v župnišče in čakal ljudi in je bila kar skozi vrsta. Je bila skozi, je bil skozi odziv, ne? Ja. A se je Miklavž v dači pelil? Ne. Je pa Miklavž obdaril okrog 700 otrok. Wow. Ja, v enem dnevu. V enem dnevu je to veliko. Mi jih si želimo obdariti še veliko več v 28 urah. Pred nami so prazniki takšni, kot jih še nismo imeli. Misel za te praznike? Ja, prazniki bojo drugačni, ampak mislim, da lahko so tele prazniki tudi zelo, zelo lepi. Jaz sem mnenja, da bo mogoče letošnji Božič v tistem pravem smislu, kar Božič je, rojstvo odrešenika. Ne nazadnje je Jezus rodil se v čisto nepopolnosti, v štal, na samem, tako, v bistvu, če je ranjeno srce, ali pa tudi, če je težko, jaz mislim, da Božič prinaša v sodobni svet eno veliko sporočilo upanja, sporočilo miru in vsak izmed nas lahko pripravi temu upanju in miru prostor, da se lahko Bog v človeku rodi. Božič ni za popolnost, ker potem ne bi rabili Božiča, in Bog prihaja med nas pravzaprav s tem sporočilom, ker nam želi pokazati, da nas ima rad in nas želi naučiti, kako imeti drug drugega rad.
To pa ni važno, kakšni so ukrepi okoli nas, lahko to v tem treniramo in lahko to tudi doživljamo. Hvala za obisk, Martin. Hvala za te misli. Jaz sem si želel kupiti eno specialko in sem rekel, da tisto lahko še počaka in to sem nekako našparil za tale vaš dobrodelni maraton. Blagoslovljene praznike, dobro se z dobrim vrača. Hvala, ker ste. Martin Golob. To pa ni mal, a ne? To pa res ni mal. Oh, my God. Se ni treba zdaj šteti, dar se da, koliko in kako pa. Približno to daje v pusto, ne se nekaj Koliko imam jaz tebe rad zaradi teh stvari. Najbolj zabavno že pri Kosnovelju. Ne zafrkava se, sej že pol leta ni bilo. Zaradi tebe sem vesel, ko vlada reče, da boste župniki dobili ta dodatek. Res tako ful sem vesel. Tako da, še enkrat. Hvala za obisk. Vse dobro. Lepe praznike. Radio 1 in DM. Ponosna partnerja pri največji skupni dobrodelni akciji. 28 ur dobrodelnosti. Čarobnost obdarovanja.